Na začetku sta bila dva brata. Bila sta si zelo podobna. Vendar sta se nekega dne začela sovražiti. Odšla sta vsak na svojo stran planeta. In si zbrala vsak svojo vojsko. Nekega dne sta te dve sili trčili druga v drugo. To s takšno silo, da so vsi umrli v eksploziji, ki jih je vrgla v vesolje. Planet je bil uničen, njihova trupla pa še danes krožijo okoli letega. Kot opozorilo drugim.